Lepo pozdravljeni, december je končno tukaj in z njimi tudi prazniki. Danes bomo spekli eno čudovito sladico iz revije Preprosto. Tu notri najdete več kot 75 res izvednih receptov in eden izmed njih je tiramisu rolada. To bomo zdaj spekli, tako da najbolj da zavihamo praznične rokave in se lotimo priprave. V skledo mešalnika ubijemo 6 jajc sobne temperature. Dodamo sladkor in vanilijev sladkor. Jajca, sladkor in vanilijev sladkor zdaj stepamo tam nekje 10 minut. Ideja je, da se masa res fino posvetli in zato priporočam, da uporabite stoječi mešalnik. Za pripravo temnega biskvita potrebujemo 90 g moke, zraven bomo dodali 3 žlice temnega kakava, pol žličke pecilnega praška in pa ščep soli. Vse skupaj pa presejemo skozi cedilo. Dodamo še temni kakav, pecilni prašek in sol. Vse skupaj presejemo. Suhe sestavine so pripravljene, k jajčni zmesi pa primešamo še en espresso, ki mora biti ohlajen. Lahko bi ga umešali že prej, tako bi bilo tudi prav, ko sem imel še mešalnik. Jaz ga bom pa zdaj kar nežno umešal noter v maso, ampak res pazite, da je hladna kava. Primešamo espresso in postopoma dodajamo suhe sestavine. Vse nežno vmešamo v enotno zmes. Vlijemo na pekač dimenzij 30×40, obložen s papirjem za peko in enakomerno razporedimo biskvit. Ta naš lušten biskvit zdaj vzamemo in ga damo v pečico za 12 do 15 minut. Pečemo ga pri 180 stopinjah Celzija in na sredini ter brez ventilacije. Diši kavica. Vmes, ko se biskvit peče, skuhamo še en espresso in postavimo na stran, da se ohladi. Z njim bomo namreč namočili biskvit. Pripravimo si pa tudi še en papir za peko in ga posujemo s sladkorjem v prahu. To naredimo zato, ker bomo na ta papir potem zavili naš biskvit in v bistvu sladkor v prahu bo pa preprečil, da se bo biskvit, ki je še topel, prijel na papir za peko. Papir za peko dobro prekrijemo sladkorjem v prahu. Preverimo biskvit s prstom in ga odstranimo iz pečice. Ob robovi ga obrežemo. Biskvit zdaj takole obrežemo, da ga osvobodimo pekača.
pustimo nekje 2 minuti, na to pa res obrnemo takoj z glavo navzdol na ta pripravljen peki papir, posut sladkorjem v prahu. Še topel biskvit prekucnemo na pripravljen peki papir. In odstranimo spodnji papir za peko. Sedaj ga zavijemo po daljši stranici in odstavimo. Zdaj je čas, da pripravimo kremo in kot se spodobi za tiramisu, bo ta na osnovi maskarponeja. Dodali bomo tudi rum, jaz bom uporabil kar pravega, če pa želite tega namestiti z aromo, bo pa tudi povsem v redu, tako bojo potem lahko še otroci uživali v tej sladici. Kar pol kile oziroma cel tale maskarpone stresemo v skledo. Maskarpone in sladkor v prahu zmešamo v skledi. Dodamo aromo vanilije, rum ali aromo ruma in stepamo, da se krema zrahlja. Nato stepemo še smetano in sicer do mehkih vrhov. Smetano stepemo do mehkih vrhov, ni treba čisto do čvrstih, fino je da takole malo še tekoča, čisto rahlo, ne preveč seveda. Mehki vrhovi v bistvu pomenijo, ko je takole potegnete gor, ko se te špičke nadijo, se dol povesijo. Zdaj pa tole kar ročno in postopoma umešamo k maskarponeju. Takole. Smetano postopoma in nežno umešamo k maskarponeju. Biskvit odvijemo in ga namočimo s hladnim espresom ali dvema. Sedaj pa kremo enakomerno razporedimo po biskvitu. Skoraj si pustimo za 2 prsta čistega biskvita, da bomo lažje zavili rolado. Kremo posujemo še s kakavom v prahu, kot da bi delali tiramisu. Sedaj pa rolado nežno in previdno zavijemo. Na začetku zavijanja si pomagamo s papirjem za peko. Tale rulada je zdaj končno zavita, če se slučajno takole malce razpoka, tako kot se tudi mese sekirati, čez pride še krema. Ampak, preden damo pa gor kremo, moramo pa tole ohladiti. Za 2 do 3 ure jo prestavimo v hladilnik.
ladica je ohlajena, jaz sem imel kar čez noč v hladilniku, ker nisem utegnil včeraj zvečer. Se pravi, najmanj 2 uri pa mora biti na hladnem. Krajci so že odrezani, tako da zdaj je pripravljena, da jo zdekoriramo s preostankom kreme, ki smo jo pripravili zadnjič. Rolado najprej obmažemo z manjšo količino kreme, da vanjo ujamemo drobtine. Čez to plast razporedimo še preostanek kreme. Rolado premažemo dvakrat, najprej s tanko plastjo kremo, tako da ujamemo vse drobtine. Potem damo pa še debelejšo plast kreme. Na koncu poskrbimo še za dekoracijo. Jaz jo bom malce skuštral z lopatko in potem posul čez črn kakao. Kremo še nekoliko skuštramo. In vse skupaj posujemo s kakavom prahu. Tudi ob strani. Tiramisu rolada je pripravljena. Recept zanjo pa najdete tudi v zadnji reviji Preprosto. Vesele praznike in dober tek vam želim.